Super, pa bi pa začeli. Lep dober dan vsem skupaj, v imenu ekipe Parka vojaške zgodovine. Lepo pozdravljam novinarje, ki so se odzvali našemu vabilu in prišli na to novinarsko konferenco. Poseben pozdrav gre podpolkovniku Zvezdanu Markoviču, načelniku Vojaškega muzeja Slovenske vojske kot partnerskega muzeja, tudi v tem zgodovikendu, sodelavcem, kolegom, vsem skupaj lep dober dan. Novinarsko konferenco smo sklicali ob našem zgodovikendu, novem produktu Parka vojaške zgodovine. Torej, v septembru praznuje Park vojaške zgodovine rojstni dan. 17. septembra leta 2006 je bil za obiskovalce odprt prvi paviljon takrat tankovsko-artilerijske zbirke, kar štejemo kot začetek Parka vojaške zgodovine. Sredi septembra smo zato že vsa leta pripravljali festival vojaške zgodovine, ki je postal dobro prepoznaven, množično obiskan, turistično-muzejski dogodek. Z epidemijo se je ta tradicija prekinila, pa glede na to, da je bilo, da se je ta tradicija res prekinila in da je bilo jedro festivala ponazoritev vojaškega življenja, ponazoritev vojaškega spopada, smo se, ker poteka v bližini vojna, ker imamo vojno v Ukrajini, praktično v soseščini, smo se odločili, da ponazoritve kot take ne bomo delali in zasnovali nov muzejski dogodek. Nastal je zgodovikend, obogaten muzejski konec tedna, polno različnih aktivnosti, ki bodo obiskovalcem omogočile globlji vpogled v zbirke razstave Parka vojaške zgodovine in pa tudi naših partnerskih muzejev. Kot smo že omenili, Vojaški muzej Slovenske vojske sodeluje, udeležen tudi v tem zgodovikendu, potem pa Tehniški muzej Slovenije, Narodni muzej Slovenije in pa Muzej novejše zgodovine. To je ti trije muzeji, ki pa so naši partnerji in tudi lokacijsko vezani zaradi svojih depojev, ki jih imajo tukaj v kompleksu Parka vojaške zgodovine. Torej ta skovanka, to ime zgodovikend, ni povsem ustrezno, ker se dogajanje začne že v četrtek, sicer s projekcijo igrano-dokumentarnega celovečernega filma Pot domov, ki je nastal v produkciji studia Art 7 ter koprodukciji RTV Slovenija, scenarist in režiser pa je bil Aleš Žemlja. Nekaj kadrov tega filma je bilo posnetih tukaj pri nas v Parku vojaške zgodovine. V filmu nastopa nekaj naših vozil, pa tudi nekaj naših fantov. Tako da smo veseli, da smo to, lahko rekli, eno od premier dobili to možnost, da eno od premier tega filma organiziramo tukaj tudi pri nas v parku, v Pivki. Film se ne bo vrtel tukaj, ampak v kinu v Pivki. Film je portret izjemnega slovenskega košarkarja Jureta Zdovca, ki se je junija 1991 ob začetku vojne za obrambo samostojnosti Slovenije znašel na Evropskem prvenstvu v Rimu in se tam moral odločiti, ali bo igral naprej za jugoslovansko reprezentanco, ali pa se bo odrekel zlati medalji, ki se mu je kazala, in šel domov braniti domovino, braniti svoje najbližje. Pestro dogajanje zgodovikenda se bo nadaljevalo v petek s predstavitvijo tradicionalnih nabornih vozov in seznanitvijo nabornikov, ki jo tukaj pri nas v Parku vojaške zgodovine organizira Uprava za obrambo. S tem bo povezana tudi predstavitev Slovenske vojske, vsekakor en zanimiv, barvit dogodek. V soboto pripravljajo v vojašnici Stanislava Požarja, tukaj v Pivki, tradicionalni dan odprtih vrat. To so naši sosedje, s katerimi vse skozi dobro sodelujemo. Ta dan odprtih vrat je vedno dobro obiskan, ponuja namreč tudi vožnje s tankom, vožnje za obiskovalce. Poleg tega dneva odprtih vrat bo pa tudi tukaj v parku kar brbotalo od pestrega muzejskega dogajanja. Torej, poleg običajnega ogleda muzeja in seveda te naše ponudbe obiska notranjosti, podmornice, simulatorjev, bodo obiskovalcem na voljo tudi vodeni ogledi različnih razstav, virtualni sprehodi po arheoloških najdiščih in pa cel kup otroških delavnic in animacij za najmlajše. Še bolj pestra bo pa nedelja.
ki se bo začela z vodenim jesenskim pohodom po krožni poti vojaške zgodovine, pri čemer je ena posebnost, da bo v sami podzemni utrdbi organizirano tudi predavanje za obiskovalce, za udeležence pohoda. Predaval bo magister Gregor Žorž iz društva Rapalska meja, eden največjih poznavalcev te utrdbene dediščine iz medvojnega obdobja pri nas. Torej, obiskovalce na poti čaka nekaj animacij, predstavitev domačih dobrot, tako da bo v lepem vremenu to zelo lep dogodek. V samem muzeju bo pa tudi ta dan veliko delavnic, animacij, strokovnih vodij, projekcij filmov, organiziramo mini knjižni sejem vojaško-zgodovinske literature. Popoldne pa si bodo lahko obiskovalci ogledali tudi predstavitvene vožnje voznega dela zbirke Vojaškega muzeja Slovenske vojske in Parka vojaške zgodovine, kar bo za marsikoga eden od vrhuncev tega dogajanja, brez dvoma. V okviru zgodovikenda bodo obiskovalcem predstavljene tudi nove pridobitve teh dveh muzejev, ki so v zadnjih 2 letih pomembno obogatile nacionalno vojaško zakladnico, pa zaradi epidemije še niso bile, na prav način, predstavljene širši javnosti. Gre za 2 artilerijska traktorja, vlačilca, en sovjetski in jugoslovanski, in pa kar 3 topove iz 2. svetovne vojne, pa bi prosil mogoče podpolkovnika Markoviča, če nekaj predstavi te nove pridobitve. Hvala lepa. Jaz bi se želel najprej zahvaliti direktorju Parka vojaške zgodovine, magistru Janku Boštjančiču in pa njegovim sodelavcem, da so bili pripravljeni nas povabiti k sodelovanju in pa kot partnerji, da lahko tukaj skupaj pokažemo pridobitve, ki smo jih v zadnjih 2 letih navkljub COVID razmeram uspeli pridobiti v Vojaškem muzeju Slovenske vojske in pa Parku vojaške zgodovine. Namreč skupni cilj in ta sinergija obeh ustanov je, da čim širši javnosti, seveda na prvem mestu slovenski javnosti in pa tudi tujim obiskovalcem parka kot največjega muzejskega kompleksa v Republiki Sloveniji predstavimo vojaško tehniko kot del dediščine Republike Slovenije in pa seveda tudi kot del vojaške tehnike, ki je nekoč bila ali pa je še vedno na slovenskem ozemlju. Tako nam je uspelo v zadnjih letih tudi pridobiti nekaj zelo zanimivih, kot rečemo, muzejskih eksponatov, militari, ki pravzaprav so v širšem evropskem prostoru edinstveni primerki, lahko rečemo. In tisto, kar je zanimivo, marsikdo, ki je si ogledoval kakšne od teh primerkov, eksponatov v določenih filmih, vojaško-zgodovinskih in podobno, ali pa recimo v stripih, ko smo v mlajših letih prebirali z veseljem stripe in smo si lahko ogledovali potem določeno oborožitev, ki je bila tam narisana, sedaj lahko vidi tudi tukaj v živo v parku v sklopu tudi prireditve zgodovikenda. Tukaj imam v mislih, kot je že tudi direktor magister Janko Boštjančič izpostavil, 2 artilerijska traktorja, ki sta nedolgo nazaj, niti pol leta ni preteklo, kar smo jih pridobili v Republiko Slovenijo. In malo kdo si predstavlja, da so vojske uporabljale že v preteklosti tudi traktorje za vleko artilerijske oborožitve. Namreč lahko se spomnimo tudi na te dokumentarne posnetke iz obdobja Prve svetovne vojne, pa tudi Druge svetovne vojne, kako s konjskimi vpregami vojaki s težko muko po zares zahtevnem terenu vlečajo artilerijsko oborožitev na položaje ali pa jo celo sami nosijo, in ravno zaradi potreb, da se to olajša vojakom, se je potem tudi začelo
iskati druge načine vleke artilerijske, težke artilerijske oborožitve. In tukaj lahko recimo izpostavimo nemški protioklepni top s kratico PAK 40, 75 mm kalibra, ki je bil pravzaprav posledica tega, da Wehrmacht, nemška vojska v začetku druge svetovne vojne ni imela v svoji oborožitvi ustreznega protioklepnega orožja, predvsem proti sovjetskim tankom Rdeče armade, ki so nam znani kot pod oznako T-34. In zato so potem se odločili za razvoj novega protioklepnega orožja in kot zanimivost lahko povem, da so preko 22.000 kosov te oborožitve izdelali. Tisto, kar je pa zanimivo in kar marsikdo pozablja, koliko delovnih ur je potrebno, da se lahko neko orožje, neka taka težka tehnika izdela. Naj navedem kot primer ravno pri temu topu, da so potrebovali 2200 delovnih ur za izdelavo enega topa. Toliko samo, da dobimo ta občutek, koliko nekega časa je potrebno, da sploh lahko potem dobimo iz proizvodnje neko tako težjo vojaško tehniko. No, poleg tega je treba omeniti tukaj tudi eno izjemno redkost v širšem prostoru, in sicer 122 mm sovjetsko havbico. Zakaj je zanimiva ta havbica M1938 ali tudi z drugo kratico M30? Zato, ker je bila zelo priljubljeno oborožitveni sistem v vrstah Rdeče armade. Nekako izdelali so jih tam nekje do malo več kot 19.000 kosov, so pa izdelovali v tem obdobju 1939 do 1960. leta jih, in nekdanja Jugoslavija, Jugoslovanska ljudska armada je imela v svoji oborožitvi 240 teh havbic, primerkov te havbice. Če sem prej omenil traktorja, tukaj je treba omeniti, da bo na ogled gosenični traktor GJ800 in pa ATS 59G. Gre za sovjetski in pa jugoslovanski gosenični traktor za vleko artilerijskega orožja. Smo pa tukaj pa treba omeniti uspeh Parka vojaške zgodovine in pa Vojaškega muzeja Slovenske vojske, kako smo pridobili vse že do sedaj naštete te primerke muzejskih eksponatov vojaške težke tehnike. Namreč ta tehnika je prišla s postopkom izmenjave muzejskih eksponatov. Lahko se pohvalimo, da smo eni redkih na območju muzejev, na območju Republike Slovenije, ki dejansko prakticiramo tudi možnost pridobitve, bogatitve zbirk naših in pa s tem tudi omogočanje redkih primerkov, da lahko vidijo obiskovalci na razstavah tudi ta postopek izmenjave muzejskih eksponatov. In konkretno ta dva gosenična traktorja sta prispela iz Bolgarije, in tisto, kar je zanimivo, uspeli smo se dogovoriti, da so nam jih dostavili dejansko v obnovljenem in pa tudi voznem stanju. In močno upamo in verjamemo, da v nedeljo bo marsikdo od obiskovalcev izkoristil to priložnost, da tudi v živo vidi, kako se na nekem poligonu takšen gosenični traktor tudi premika in pa pelje. Tisto, kar je zanimivo tudi izpostaviti kot veliko pridobitev, in to sem imel prej v mislih, ko sem povedal, da smo gledali včasih v stripih, ko smo jih brali, tudi risbe, in sicer v mislih sem imel štiricevni top
nemški ali flak, ki je redkost tudi v tem našem prostoru. Namreč že prej smo razstavili in imamo v zbirkah enocevni 20 mm protiletalski top oziroma za zračno obrambo, ta nemški top, in po pogajanjih in pa pogovorih na nivojih obrambnih ministrstev je bilo potem dogovorjeno, da je Severna Makedonija donirala Republiki Sloveniji tudi en takšen top kot muzejski eksponat, in takrat je bilo tudi dogovorjeno, da bo ta top tudi razstavljen v Parku vojaške zgodovine in pa seveda, da bo s tem tudi dan na ogled obiskovalcem razstav tukaj v Parku vojaške zgodovine. Skratka, tudi ta postopek, to nas zelo veseli, da se uspešno dogovarjamo tudi z tujimi vojaškimi muzeji in pa tudi na nivoju držav, da lahko pridobimo redke eksponate, vredne eksponate kot donacijo Republike Slovenije in pa Parku vojaške zgodovine in Vojaškemu muzeju Slovenske vojske. Mi smo imeli že v preteklosti eno takšno izkušnjo, zelo dobro tudi z Romunijo, ko smo uspeli pridobiti tudi letalo, skupno jugoslovansko romunsko letalo Orel, oziroma kot Romuni ga imenujejo IAR Vultur, in je danes tudi na ogled v Parku vojaške zgodovine. Seveda, takrat smo tudi upoštevali željo romunske strani in pa njihovega vojaškega muzeja, da bi to letalo bilo razstavljeno, glede na to, da je to romunska izvedenka tega skupnega letala, v barvah romunskega vojaškega letalstva, s čemer dejansko mi tudi nismo imeli nekih težav, da bi ga tudi potem pridobili v teh barvah. No, seveda, načrti za naprej tudi obstajajo. Upamo, da bomo v kratkem popolnili naše skupne zbirke, kajti obeta se tudi, da se bo popolnila zbirka vojaške mornarice še z eno mini diverzantsko podmornico iz Črne Gore, in verjamem, da bodo obiskovalci tudi takrat z veseljem prišli pogledati to novo pridobitev Parka vojaške zgodovine in pa Vojaškega muzeja Slovenske vojske. Tisto, kar bi še tukaj poudaril, je, da bodo eksponati tudi v prihodnje opremljeni z osnovnimi podatki, tako zgodovino teh eksponatov, kako so jih proizvajali, in pa seveda tisto, kar je zanimivo, predvsem za, da rečem, vojaški del obiskovalcev, so pa taktično-tehnični podatki te tehnike vojaške, teh eksponatov. Namreč kot zanimivost naj povem, ker dostikrat slišimo sedaj tudi v teh zadnjih mesecih, žal, kot je bilo prej omenjeno, nedaleč stran od nas divja vojna, in dostikrat slišimo, kako pomembno je, kakšen doseg, domet imajo posamezna orožja. In kot zanimivost naj povem, recimo ena takšna prej omenjena artilerijska havbica M1938 122 mm kalibra je imela nekje domet skoraj 12 km, in si lahko predstavljamo, da to so kar že neke lepe razdalje, in da to je tudi ena od teh zanimivosti, ki obiskovalce tudi zanima. In tisto, kar je pa tudi za obiskovalce zanimiva informacija, je pa, koliko ljudi je potrebnih v posadki za eno takšno sredstvo. In kot zanimivost lahko tukaj povemo, da recimo za protioklepni nemški top nekje 6
članov posadke je bilo, da so lahko z njim delovali, medtem ko za že prej omenjeno artilerijsko havbico, sovjetsko, pa 8 članov. In recimo pri traktorju goseničnem nekako 7 oseb je sodelovalo. Tako da potem dejansko vsak, ko vidi te podatke, ko se seznani s temi podatki, potem tudi dobi tiste informacije, da ni ta tehnika samo vezana na tisto najožjo skupino posadke članov, ampak da tudi obstaja neka skupina ljudi v ozadju, ki oskrbuje to posadko in pa tudi potem, da lahko tudi ta posadka deluje, tehnično podporo dajo. Tisto, kar pa jaz tudi sem zelo vesel, je, da sodelovanje med muzejskimi ustanovami se s tem zagotovo krepi, da seveda tukaj lahko nazorno pokažemo, kaj pomeni sinergija muzejev, ki delujejo na sorodnem področju, in da zagotovo je to en dober kazalec, kako skupnimi močmi lahko damo zanimive vsebine obiskovalcem Parka vojaške zgodovine in pa seveda tudi v drugih muzejih, da so potem obiskovalci povabljeni na ogled razstav, ki jih ponujajo partnerji v zgodovikendu, ki bo potekal prihodnji vikend. Hvala lepa. Hvala lepa, podpolkovnik Markovič. Mogoče sam še dodam, da že takrat ob snovanju Parka vojaške zgodovine leta 2006 smo si zadali za cilj, da popolnimo zbirko oklepnikov in pa artilerijskih orožij, ki so se v zgodovini pojavljala na našem območju, in te nove pridobitve teh zadnjih 2 let so res pomemben korak v tej smeri. Res gre za dragocene eksponate, ki so bili v zgodovini, so se pojavljali v našem prostoru in se na nek način po več desetletjih vračajo. Ker gre za precej starejše orožje, ki jih tudi JNA na koncu ni več uporabljala, tako da govorimo o 40-50 letih, ko teh sredstev tukaj pri nas ni bilo. Obiskovalcem zgodovikenda bo tudi prvič na ogled virtualni ogled notranjosti podmornice. Gre za eno novost tukaj v Parku vojaške zgodovine. Posebej smo imeli pri uvedbi tega v mislih gibalno ovirane, saj so bili le-ti do zdaj prikrajšani za ogled notranjosti ene od največjih znamenitosti Parka vojaške zgodovine. Pa bi prosil Roka, ki je vodil pri nas ta projekt, če nam mogoče predstavi. Torej, lep pozdrav še z moje strani. Letos smo se v Parku vojaške zgodovine lotili tega problema, kako naš najbolj dragocen eksponat, tisto češnjico na torti, predstaviti tudi ljudem, ki zaradi enih ali drugih razlogov pač ne morejo vstopiti v notranjost podmornice. Kajti zgodovina je potrebno jo predstaviti vsem, čim širši javnosti, treba ohraniti ta spomin in res ta notranjost podmornice je eden izmed teh zadev, ki je res, vsaj po mojem mnenju, vredno, da vsak si to ogleda. Tako smo se seveda lotili z uporabo novih tehnologij, torej virtualnega pogleda v samo podmornico, če že fizično nismo prisotni, tako da sedaj pri podmornici obstaja ta QR koda, katero si lahko pač obiskovalci poskenirajo. Če naredim, bomo rekli zdaj en krajšo predstavitev, kaj se potem zgodi. Pa seveda pametni telefoni so ta glavna zadeva, ki nam to omogoča. Tako da bomo rekli, nas popelje koda na spletno stran Parka vojaške zgodovine, kjer vsi potem obiskovalci, torej bomo rekli preko mobilnih naprav, lahko ogledajo. Seveda možno je se tudi potem pomikati naprej po podmornici, si ogledati in seveda pri teh zadevah, bomo rekli tudi seveda, so informacije, kaj sama zadeva je, zato da se res lahko vsak uporabnik sam predstavlja oziroma si lahko sam prebere, kaj to sama zadeva omogoča.
Seveda pa se ne bomo ustavili samo tukaj, seveda v prihodnosti spet, bomo rekli tudi z nadgradnjo samih tehnologij, se vse to lahko razširi in eden izmed takih primerov so potem tudi 3D skeni samih naprav. Tukaj bomo rekli, potem je primer periskopa in seveda kot prikaz, kaj dejansko so lahko, bomo rekli takrat mornari, podmorničari, teoriji videli skozi periskop, bomo rekli, vsaj po mojem mnenju jugoslovanska podmornica Zeta takšnega pogleda skozi svoj periskop verjetno nikoli ni videla. Tako, torej, to je bilo, bomo rekli, še z moje strani na kratko, samo kaj mogoče, bomo rekli, je tudi prihodnost samih muzejskih zadev, torej čim bolj se dejansko približati vsakemu obiskovalcu, predstaviti, bomo rekli, res to našo zgodovinsko dediščino. Hvala. Hvala, Rok, tako za predstavitev kot za ta projekt. Petru tudi hvala lepa za vso to pomoč. Res, fanta sta zelo samoiniciativno in z veliko zagnanostjo to izvedla. Smo pa zadovoljni. No, to je bil res en manko, ne? Gibalno ovirani ali pa ljudje s klaustrofobijo ali kakšnimi drugimi problemi pač niso mogli to notranjost podmornice. Kot je rekel Rok, je to ena češnja na torti, ne, najbolj tako obiskan, najbolj pohvaljen del obiska parka vojaške zgodovine in od zgodovikenda, ne, bo s tem postal zgodovinski vikend, ne, bo tu v parku vojaške zgodovine tudi mogoče. Mogoče še to, no, da so vsi dogodki, vse te aktivnosti v okviru zgodovikenda so za obiskovalce parka brezplačni. Sej bo kljub vsemu to dodatnemu dogajanju, vsem tem obogatitvam veljal redni cenik parka vojaške zgodovine. Zaradi pričakovanega večjega obiska bodo v nedeljo za obiskovalce urejena in tudi dodatna parkirišča in urejen prevoz sem do parka. Obiskovalcem priporočamo, da si natančno ogledajo program na spletni strani parka. Tam bodo objavljene tudi morebitne kakšne spremembe glede vremena, kakšne dodatne dopolnitve v programu. Toliko mogoče, no, o tem. Res bi se zahvalil vsem 4 partnerskim muzejem, par res pomembnih obogatitev rednega muzejskega programa, tudi ta virtualni sprehod po arheoloških najdiščih Podonavja, ki je nastal iz okviru Interregovega projekta, v okviru katerega sodelujemo tudi mi z Narodnim muzejem kot partnerji. Tudi res se zahvaljujem vsem partnerjem. Mogoče še nekaj statistike, no, za zgodovikendom v parku vojaške zgodovine tudi zaključujemo letošnjo glavno turistično sezono. Nad obiskom smo zelo zadovoljni. Do konca avgusta smo našteli že več kot 40 000 obiskovalcev, tudi za jesen imamo najavljenih cel kup skupin, tudi individualnih obiskovalcev je še vedno precej. Te nove razstave, druge obogatitve turistične ponudbe so rodile svoje sadove. Park vojaške zgodovine je očitno še zmeraj zanimiv tako za slovenske goste, kot tudi za obiskovalce od drugod, ker njihov delež se vztrajno veča. Tako, hvala lepa, hvala za udeležbo, pa mogoče, če je kakšno vprašanje. Če ne, bi se še enkrat zahvalil in vam želim, torej vas lepo vabim na zgodovikend v park vojaške zgodovine. Hvala.